Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Ja, prav imate. Na vsak način bo moral vesti še eno daljšo oddajo, ker toliko laži, toliko manipulacij, kot se pa dogaja sedaj, se pravi od začetka jeseni oziroma že konca drugi polovici avgusta, pa ne morem folgati, če povem po domače, ne morem slediti, ne morem vsega obdelati. Tako da danes bom šel po vrsti, seveda bom prišel tudi do Tarče, pa vdor na RTV Slovenija, začel bom pa seveda z Markom Bandelijem. Jutri nadaljujem spet s Tarčo, pa res je ogromno tega, pa še sprot skrbijo, da je tega veliko. Zdaj, zakaj Marko Bandelij? Marko Bandelij, kot boste videli v naslednjem tvitu, ne, je v odgovoru, jaz sem obsodil ta napad na RTV, ne glede na to, kar si jaz mislim o RTV, se vete, vam vsakič povem, in je odgovoril, ne, obsojati moramo tudi vašo oddajo. Polna je laži in žalitev vseh, ki so drugo misleči, mi so verjetno drugače misleči. Če nisi SDS-i komunist, to je vaše sporočilo. V redu, jaz, Marko Bandelij je poslanec državnega zbora, ljudje so ga izvolili, kakršenkoli sistem ne bom komentiral, in sem gospoda poslanca lepo pozval, spoštovani gospod poslanec, glede na to, da ste me obtožili, da lažem in žalim vse, ki drugače mislijo, vas vabim, da prijete sem v studio in poveste, kaj konkretno sem lagal, kaj sem, koga sem žalil in tako naprej. In se bova argumentirala, jaz bom pa njemu povedal tisto, kar jaz mislim, da se zlaže, manipulira in tako naprej. Ne? Dolgo časa je bila tišina in potem je rekel, da pač v mojo oddajo ne bom hodil, ker ga še kar naprej žalim. In zdaj jaz javno pozivam gospoda Bandelija, ne? Zakaj, in ga sprašujem, zakaj si ne upa prideti v to oddajo? Če si jaz lažem, lejte, človeka, ki laže, je najlažje razkrinkati. Ne? On je pa resnicoljub in govori resnico in je poštenjakar. Nima se česa bat. Te izgovori, pih, ne bom hodil v vašo oddajo, vi ste itak ne vem kaj groza, ne? To je samo slabo prikrit strah. In jaz zdaj bom, ne samo njega, se bom vabil še tudi druge, ne? In predvidevam, da se nihče ne bo upil. Jaz stavim na gospoda Bandelija, ki vem, da je desc. Ki je desc in ne bo zatajil, ne? In si upa prideti, ker tukaj ga ne bomo napadli pa fizično, pa ne vem, kaj je treba. Gre samo za to, da so očva mnenja. In tudi zdaj le povem, vkolikor mi bo dokazal, da sem jaz lagal v tej oddaji o njemu, ali pa tudi, ne vem, o kjermu drugmu, pa da se nisem upravičil, ko sem to ugotovil, se bom še enkrat upravičil. Ali pa se bom na novo upravičil. Jaz te nimam težav, ker moj namen ni lagat. Lahko, da se zmotim, kaj povem narobe, ampak se na koncu, če naredim narobe, to popravim. In zdaj, Marko Bandelij, še enkrat, če imate, pridite. Če ne, bom mislil, da nimate. Vete, o čem govorim. Ampak gremo naprej. V petek, groza, katastrofa, protestniki so vdrli v RTV Slovenija, konec medijske svobode, in da ne naštevam naprej, ne. Zdaj, o tem je bilo veliko govora, ste lahko zdaj čez vikend spremljali in tako naprej, ampak kaj se je v resnici zgodilo? Da malo postavimo pogled na to z druge strani. Obstaja skupina ljudi, ki je pač se bori proti cepljenju in proti vsem ukrepom za COVID. Karkoli si spet mislim o njih, oziroma lahko povem, da se mislim, da je to bedarija, ampak pustimo to, imajo to pravico, da mislijo drugače. Lejte, to je sestavni del demokracije. Imajo prijavljene proteste pred RTV Slovenija. Kaj to pomeni? Da so protest prijavili, dobili odločbo upravne enote, da je ta protest dovoljen in ga pač vodijo tako, kot je treba. Za razliko od tistih, ki pravijo, ki se borijo za demokracijo, pa protesta še nikoli niso prijavili. Približno pa enake neumnosti zahtevajo eni in drugi. No in zdaj so se oni, zdaj to je bilo prikazano, so vdrli v poslopje RTV, v studio odmevov direkcijo noter prišli. Zdaj, če verjameš, da so vdrli, ker, če kdo bil že na RTV, tam je varnostnik, so najprej ena vrata
krožna vrata. Potem so rampe oziroma zapornice, ki ti jih mora odpreti ali moraš pa preskočiti, da greš. Potem, da prideš do studija, moraš iti po stopnicah, pa v nekem kjer štuk, pa da najdeš ta studio in tako naprej in te na poti noben, nihče ne ustavi, nihto noter pride, jaz to ne verjamem. Ne? Kje pa za mene en večjih problemov, ne? Ok, bojo raziskali, kako, kdo jim je pomagal od znotraj, da so tam prišli. Potem, ko pride policija, pa zgleda to takole. Prijate, gospod policaj, da pa bote naredili vašo delo. Mamo, da pa se, da pa te primane, vi ste v naši službi. Vi ste v naši službi. Prosim, da zapustite. Lične volno zapustite. Vete, kaj me moti? Lejte, pa me imejte za nasilne že nekaj. Prosim, da zapustite tale prostor, reče policaj, policist. Zakaj? Ker ni imel komande, vse pol so jih zvlekli ven, hvala Bogu. Jaz pravim, v moj prostor, v našo firmo, na moje zemljišče, brez mojega dovoljenja nima noben kaj hoditi. In če jaz ne smem, pričakujem od policije, da to reši tik tak, brez pregovarjanja, prosim, zapustite ta prostor. Ne, marš ven, lisice, pa v zapor. Nimaš kaj vstopati v tuje prostore brez vabila. Zelo enostavno. In zakaj se to ni zgodil? Zato, ker bi potem policisti morali ukrepati tudi proti Jenulovim, Jarčevim in tako naprej. Ne? Pa še nekaj je zanimivo, bom to natančneje raziskal, ampak med temi, ki so udrli noter, je vsaj ena oseba, ki je bila s Tejo Jarc na Triglavu. Bom slikam pokazal, ampak o tem drugič. No, zdaj pa gremo naprej. Ne? Po 72 tednih podpore tako imenovanim politkolesarjem oziroma natančne levim fašistom, se v Odmevih odzovejo takole. Dober večer. Začenjamo žal v naši hiši, kjer se je zvečer zgodil incident. Protestniki, ki nasprotujejo cepljenju in že mesece pred stavbo televizije zahtevajo programski čas za predstavitev svoje resnice o neobstoju novega koronavirusa in COVID-19, so vdrli v naše studije. Posredovati je morala policija. Ja. Zakaj drama? Jakotin se je rekel, to ni prav. To ni prav. Ampak oni že mesece zahtevajo pozornost na javni televiziji. Popolnoma upravičeno, če vidijo, koliko pozornosti imajo eni drugi protestniki, ilegalni. Fašisti. Fašisti, se pravi, levi fašizem ima prostor na nacionalni televiziji, eni antivakserji, proticepivci, proti ukrepom pa ne. Zdaj se boste na RTV morali odločiti. Ali nihče od ekstremistov nima prostora? Po mojem, antivakserji ne, ker je to tudi oni, ki govorijo, da je zemlja ploščata, nimajo kaj delati na nacionalni televiziji, ampak tudi levi fašisti nimajo, ne bi smeli imeti prostora na nacionalni televiziji. V tem je problem. Ne? No, pol pa še tole naprej. No, naše delo je bilo zaradi žaljivk, vpitja in nereda ta večer zelo oteženo. Kljub temu smo naredili največ, kar smo lahko. V našem studiu pričakujemo generalnega direktorja RTV Slovenija. Naj pa povem, da se je v imenu informativnega programa odzvala odgovorna urednica Manica Janežič Ambrožič, sporoča, da gre za nedopusten napad na medij, novinarstvo in demokracijo. Od maja zaposleni na RTV opozarjamo na nevzdržne razmere pred hišo, na nadlegovanje zaposlenih in gostov, ki prihajajo v oddaje. Več prijav smo novinarji že poslali na policijo. Upamo, da je današnje dogajanje streznitev, in pristojne pozivamo, da nas zaščitijo. Pristojne pozivamo, da nas zaščitijo. A je bila Tanja Starič vidno pretresena, verjamem, da ni prijetno, ko ti pridejo takole v studio, ne? Ker jih nadlegujejo, jim otežujejo delo in tako naprej. Pa to spremljamo od prisege te vlade 72 tednov vsak petek, pluvanje poslancem v obraz, nadlegovanje na domu, ne vem kaj še vse, kurjenje lutk, pozivi k smrti.
tudi eno četrtino takšne drame niste naredili za vse, kar se je dogajalo. In zakaj niste naredili dramo, ko so levi fašisti udrli na sejo programskega sveta, režija, se imamo sliko iz seje programskega sveta, na kateri so levi fašisti pozivali smrt k janšizmu. Smrt janšizmu, lejte, to je RTV Slovenija. RTV Slovenija seja, lejte, gor piše, lejte, smrt janšizmu. Protestniki so udrli, lejte, zvezde in tako naprej, protestniki so udrli na sejo programskega sveta. Kje je bila drama pa jokajoč glas, ko se je to zgodil? Ja ne, zato ker so pozivali smrt janšizmu. Zdaj, ko pa neki drugega, kar vam ni všeč, pozivajo, je pa drama. Ne? Dejte enake vatle za vse med. No? In zakaj pride, jaz nikoli ne bom zagovarjal, da pač ko nekdo nekaj reče, da to upravičuje nasilje. Ampak je pa treba razumeti, da ka dost dolg provociraš, pa delaš razlike, bojo ljudje znoreli. In sam naj mi nekdo iz RTV Slovenija razloži, v čem je razlika med Troho in Jašo Jenullom. Razen v tem, da se en zauzema za to, da pravi, da virusa ni, drug pa pravi, da ne bo spoštoval ukrepov. Oziroma Troha celo ima legalne shode, za razliko od Jenulla, pa Jarčeve, pa ekstremne levice, ekstremna levica. Levi fašizem je to, to je fašisti so to. Jenull, Kordiš, Teja Jarc in tako naprej. To so fašisti, ki sklicujejo ljudske skupščine, pa rušijo nasilno oblast. To je to, tako je temu treba reči. No, in zdaj grem pa že, ker sem že čez pol vdaje, ampak je Tarča, o kateri bom še več povedal jutri, ne? Tarča je zdaj se lotila, da bo razkrinkala, kako Janševa vlada podpira svoje medije, ker prej nikoli nobena vlada ni podpirala svojih medijev. S tem, da Janševa vlada nima svojih medijev, ker Nova 24 TV je delniška družba in tako naprej, o tem bom naprej, ampak poglejmo, kako zgleda, samo prispevk sem vzel ta prvi iz Tarče, pa vam bom zelo jasno pokazal, kako se da manipulirati. To je portal e-Maribor, lokalni spletni medij, ki objavlja vsebine blizu stranki SDS. Na portalu najdemo tudi oglase. V torek smo naleteli na velik oglas Pošte Slovenije, ki je v 100-odstotni državni lasti. Niže na strani oglas NJZ-ja za cepljenje in še oglas večinsko državnega Telekoma Slovenije. In vsebina portala. Denimo intervju z Borutom Rupnikom, ki pravi, da je bilo najlepše darilo za njegov 18. rojstni dan članstvo v SDS. Spletna stran objavlja tudi kolumne Pavleta Ruparja, nekdanjega poslanca SDS-a. Portala e-Maribor po mnenju poznavalcev ne spremlja veliko ljudi. Spletno orodje SimilarWeb ga po obiskanosti spletnih strani v Sloveniji uvršča šele na 1237. mesto. Ja, oglas Pošte Slovenije je bil na e-Maribor, ker je imel intervju z nekom, ki se je včlanil v SDS. Ne? Pa Pavle Rupar, ki je bil nekoč poslanec SDS, to je zdaj portal blizu SDS. Te dve stvari so najdeli. Ne? Zdaj pa recimo, poglejmo, bom nekaj podobnega jaz naredil. Pod črto je nek, to pa res obskurni portal. Ne? Jaz vem, da ima e-Maribor unique userjev oziroma različnih bralcev na mesec preko 100 tisoč. In naj mi govoriti, da je to nek obskurni portal, ker je lokalni portal, ukvarja se z lokalnimi vsebinami, 100 tisoč na lokalnem nivoju, zdaj tist, ki je to delo, ne, itak je manipuliral. Lokalni portal za 100 tisoč ali več, tudi včasih 150, 200 tisoč obiska različnih bralcev, pač ni obskuren. Ne? In da tam oglasuje Pošta Slovenije, je popolnoma normalno, ker poskuša zajeti čim več, ne pa samo, ker bi mogli v resnici samo na določenih medijih. Zdaj pa pogledamo zavod pod črto, če režija, če pogledamo tole grafiko, ne, je zavod pod črto je v zadnjih
petih ali šestih letih od države, državnih podjetij in tako naprej prejel 135.549 evra. Se pravi, če grete pogledati, to je od leta 2015 naprej. V letu 2020 je prejel nekaj manj kot 25.000 evrov. Ne? Jaz vam zagotavljam, da ti so glas Pošte Slovenije tudi blizu temu znesku ni. Zdaj, ker se ne sme oglašovati, ne, v preteklih letih pa še več denarja, ne, ker pa od države je dobil, ker to je zelo pomemben medij, ne, pod črto. Zdaj pa poglejmo na ta similar web, na isto aplikacijo, kater po vrsti je pa portal pod črto. Ne? Zavod pod črto oziroma similar web, kje je on? Podatka sploh ni. No, lejte, kaj tukaj piše, da sploh ni podatka, da je tako minoren, da niti zmert ga ne morejo. Če grete similar web gledati, vam bo napisal, da ga niti zmert ne morejo. Tako mal je. Ne, da je 230, sploh ga zmert ne morejo. Ali 1230, se je precej nepomembno, ne? Ampak 135.000 evrov je pa tak marginalen, ki ima po mojih podatkih, mislim, da so nam enkrat odgovarjali, nekih 10.000 bralcev na mesec za razliko od e-Maribora, ki jih ima 10-krat več. Ampak to ni problem v tej oddaji, ker je treba manipulirati. In lahko gremo naprej. Dajmo pogledati malo, ker so vmes tudi novo omenjali, ne? Mladina, recimo, ne? Če se že manipulira. Dajmo pogledati Mladino. Mladina je, zdaj moram imeti prav, ker je cifra je taka, da jo bom prebral, ne bom nakladil na pamet, je v času, ko se meri, to je od leta 2003 naprej, prejela, reci in piši, ne, 3.741.957 evrov. Ne? Pa režija, če pokažete, pa ker Mladina je pa baje, ampak to je pa zelo bran medij, zelo, zelo vpliven, a ne? Kjer je po vrsti, po isto orodje uporabljan kot nacionalna televizija, ne? Mislim, da 230, 250, se bo, evo, ne, pardon, se opravičujem, 218 v Sloveniji. In so dobili 3.700.000 evrov denarja, od tega ogromen znesek od RTV Slovenija. Ups, a ne? Ampak gremo naprej, ne? Ker se strokovnjaki sprašuje, oziroma strokovnjak, novinar se sprašuje. Kaj se sprašuje? Kakšen, če sploh kakšen, je ekonomski smisel oglaševanja uglednih državnih podjetij na marginalnih portalih z jasno politično vsebino? Gre morda za posredno financiranje političnih strank? A? Ja, Mladina vemo, da je glasilo levice, a ne? In je tudi sam odgovoril. Ampak vrhunec, res, da pa ima ta prispevek res težo, ne? Pa poglejte, kdo je novinar in strokovnjak, da o tem govori. To vam bo pa gate strgal. Novinar Domen Savič pa ima o takih oglasih jasno mnenje. Namen oglaševanja ni nagovarjanje relevantne javnosti, ampak da v bistvu, kot že rečeno, oglaševalske pogodbe ponujajo relativno enostaven in relativno dobro zakrit mehanizem za pretakanje denarja iz javnih oziroma poljavnih žepov v žepe blizu stran. Ja, to se je dogajalo vsa ta leta do zdaj. To vemo, ampak a ste videli to? Domen Savič, novinar. Ne bom komentiral. Človek, ki nikoli ni razložil, kdo ga financira, od kje mu denar, ki vse, kar v življenju dela, je pluva po drugih, je zdaj kar naenkrat nekdo, ki dobi pozornost na nacionalni televiziji, ki jo vsi plačujemo. Pol pa, ko postane Domen Savič novinar, pa se pa sprašujete, zakaj je novinarski poklic tako malo cenjen.
Ja, jaz sem rekel, nisem novinar, pa če bi bil novinar, od tega trenutka, ko sem videl, da je Savič novinar, nočem več biti. Tudi v redakciji smo se pogovarjali, vsi so rekli, ne, če je Savič novinar, mi nismo več novinari. In mi nimamo več nobenega novinarja tukaj. Ne? Sam Saviči so še na RTV. Ne? Pol pa, da utemeliš zgodbo, ne, ker Savič ni dovolj, ta avtoriteta novinarstva, Domen Savič ni dovolj, potem pa pritegneš eno avtoriteto iz gospodarstva. Eden od vplivnih in dobro informiranih slovenskih menedžerjev, ki želi ostati anonimen, nam je zapisal. Nesorazmerno veliko se oglašuje v medijih, ki imajo minimalen doseg in niso v nobenem poslovnem razmerju z oglaševalcem. Kdo je to rekel? Kdo je to rekel? Nek vplivni menedžer. Ugleden menedžer. Zdaj vam jaz nekaj povem. Tist, ki se skriva za senco, če je to res rekel, že ne more biti ugleden. Ugledni ljudje svoja stališča predstavljajo javno z imenom in priimkom in se ne skrivajo. To je spet ena izmišljena stvar za to, da nekaj utemeliš. Ampak to, kar je rekel ta, je pa res bilo do zdaj. Nesorazmerno veliko se je oglaševalo v medijih, ki imajo minimalen doseg. In niso v poslovnem smislu povezani z oglaševalcem. Seveda so povezani, če jim denar deva za oglaševanje. To nima veze. Ampak to je bilo do zdaj tako. Od česa pa mislite, da živijo marginalni mediji tipa Mladina, Dnevnik, Večer, Liza, Maja, Jožica, pa tako naprej. Ajte. No, ampak Tarča se je razvila pol naprej. Imam še celo vrsto stvari, o katerih bi bom povedal tudi jutri, pa pol so se oglasili Tanja Fajon, pa tako naprej, tako da bo zabavno, jutri bo še bolj zabavno. Tako da, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Tarča, analiza Tarče in laži v Tarči, manipulacije RTV Slovenija se nadaljuje jutri. Jutri bom razkrinkal to. Marko Bandelli pa res uljudno in iskreno vabljen v ta studio. Ni se vam treba bati. Res se vam, ni nobenega, nič vam ne bom naredil. Mi smo tukaj zelo prijazni in se bova lepo pogovorila o tem, kdo laže. A ne, da bi bila to čudovita oddaja. Marko Bandelli mene obtožuje, da laže in zdaj imam možnost priti v oddajo, kdo vam laže, da ugotovimo, kdo v resnici laže. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo za danes vse. Hvala lepa in lahko noč.